Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji iz našega studija. Le še dobra dva tedna nas ločita do informativnih dnevov, ko si bodo lahko bodoči dijaki ogledali srednje šole in se na podlagi nekako teh informacij potem odločili, kje bodo nadaljevali svoje šolanje. Kot vsako leto bodo svoja vrata za bodoče dijake odprli tudi na Soboški gimnaziji. Zato v našem studiju pozdravljam ravnatelja Soboške gimnazije Romana Činča. Pozdravljeni. Lepo zdrav tudi vam, predvsem pa vašim gledalcem. Torej, kot sem že dejala, čez dobra dva tedna, natančneje 9. in 10. februarja, informativni dnevi. Kaj pripravljate na Soboški gimnaziji za bodoče dijake? No, informativni dan je sigurno priložnost, da zainteresirani za šolanje po gimnazijskem programu dodatno izvejo ali pa dobijo informacije, razčistijo svoje dileme. Zdaj mi iz leta v leto pripravljamo podobne zadeve, ne, tako da nam je gimnazijski program zelo znan. Vprašanje je torej, na kakšen način želijo dobiti informacije oziroma izvedeti o tem programu bodoče gimnazijce. Zamislili smo ta, se smo zdaj informativne dane kako v smislu, da najprej podamo neke splošne informacije, potem se bodo starši in dijaki razdelili v skupine, če bodo le te prevelike, potem bodo morda starši posebej, dijaki posebej oziroma učenci, malo narobe govorim, ne, jaz jih že štejem med naše dijake. Ne. Potem pa bomo morda v telovadnici ne, še kakšen zabavni del gimnazijskega programa predstavili. Ne. Sicer še pa nismo čisto točno odločeni, ker kot že rečeno, v tem stiku ne, želimo nekako biti stalno inovativni in razčistiti dileme, o katerih razmišljajo bodoči dijaki. Če tisti, ki se odločajo oziroma so na pragu te odločitve, ki nadaljevati svoje šolanje po osnovni šoli, kaj bi nekomu takemu dejali, zakaj ne izbere gimnazijo Murska Sobota? No, gimnazija Murska Sobota izvaja podoben program kot vse gimnazije v Sloveniji. Ne, izvajamo ga tudi na kvalitetne visoke ravne. Zdaj, zakaj se odločiti ravno za gimnazijo v domačem okolju? Glejte, tu so sigurno številne prednosti, ne, ki imajo potem, kot se temu pravi, multiplikativne učinke, ne, in nekako je to povezano in s prilivom sredstev v regijo, pa še z raznimi drugimi zaposlitvenimi možnostmi. Zdaj, da se nekdo odloči za šolanje v domačem okolju, mislim, da je ta čas srednje šole nek čas dozorevanja, ne, in potem, ko iz osnovnošolca postane učenec srednješolec, morda niti še ne ve, kaj ga vse čaka, ne, ker v tej adolescentni dobi pride do raznih situacij, kjer se lahko v nekem domačem okolju določeni problemi ali pa naprimer dileme, strahovi drugače razrešijo, kot pa v nekih oddaljenih okoljih. To je sigurno en od argumentov. Potem pa samo gimnazijsko šolanje pa predstavlja, bi rekel, sicer res nek vrh izobraževalne piramide v šolskem sistemu. To pomeni, da se res obdela največ, najbolje, vendar ne na tako visoke ravni, da to ne bi bilo dosegljivo nekemu učencu z povprečnimi sposobnostmi. Ne. In potem tisti cilj, zaključek, se pravi splošna matura, je dejansko vstopnica za študij na fakultetah. Torej vsak, ki razmišlja o neki fakultetni izobrazbi, o svoji poklicni poti, ki se bo nadaljevala doma ali pa v tujini, je sigurno vabljen, ne, in predvsem ta osnova znanj, vpogleda v vsa znanstvena predmetna področja mu bo sigurno omogočila nek širši pogled na svet, torej bo znal najti svoje mesto v tem svetu. Vidimo, da naprimer danes znanje in znanost napreduje zelo skokovito, potem vsa odkritja dejansko pripadajo, če spremljamo to stvar, skupinam. Ne. Torej, redko je zdaj tako, da se en posameznik izpostavi v svetu in se pove, ta je pa zdaj bil uspešen, ravno ta je nekaj odkril. Ne. Če dobro spremljamo stvari, vidimo, to so stalno neke skupine. Ne. Torej, znanost v današnjem času mora delovati v skupinah. Ne. Pomeni, da ta en timski duh, sposobnost prilagajanja skupini, znanje večjih jezikov, to je sigurno zdrav recept za neko uspešno vključitev v trg dela, bi rekli. Ne. En od prednosti gimnazije je zagotovo, kot ste dejali, ta splošna matura, ki nekako pusti odprta vrata potem, na široko odprta za odločitev, potem spet za izbiro fakultet. Ja, marsikdo je v dilemi, torej, kaj bi rad v življenju postal. Mogoče samo to zanimivo svojim, če se mi tudi želali, pa da se opravičujem, vendar stvari so še vedno aktualne.
torej kakšne poklice bodo aktualne čez 10 let. Ne. Te stvari se hitro razvijajo. Če sem pred leti naprimer razlagal, da bo 60% poklicev takih, ki so enaki, kot so danes, pa 40 drugačnih, ne, potem neke zadnje informacije, ki so jo povedali futurologi, se pravi napovedovalci prihodnosti, so, da bo še obrnjeno, ne, torej, da bo zgolj nekih 40% klasičnih poklicev, pa 60 nekih novih znanj, oziroma bodo tisti, ki se bodo udejstvovali v teh najbolj iskanih poklicih, morali imeti dovolj neke splošne kompetence, splošna znanja, možnost prilagajanja, delovanja v skupinah, kot sem povedal, ne, kar ne nazadnje pomeni, da izbira neke šole za nek točno določeni poklic ni toliko pomembna, kot naprimer to delo na svoji osebni rasti. Ne. Torej, neke sposobnosti mora človek pač dvigniti na določeni nivo, ne, da je potem prepoznan, da ga naprimer rabi potem neka delovna sfera, ne, in podobno. No, jaz menim, da gimnazija ravno to dela, ne, se pravi, da neko splošno izobrazbo, ne, splošne možnosti, ne nazadnje tudi spoznanje o tem, na katerih področjah je nek učenec, dijak dovolj prodoren ali pa ga zanimajo, ne, ker v osnovni šoli je tako, da so te stvari še skupne, bi rekel, ne, ni mogoče toliko tega izpostavljanja, da pa na tem področju se, da nekdo se lahko pride tako in tako daleč, ne. In to spoznanje dostikrat dozori šele v srednji šoli, ne, in gimnazija je sigurno srednja šola, ki da pravo informacijo o tem, ne, tudi neka lažna informacija, da se na nekem področju dober lahko človeka zavede, ne, da potem izbere napačno usmeritev, ne. Če pa imaš ti pravo informacijo, da ti bolj leži neko družboslovje kot jezikoslovje oziroma kot naravoslovje, ne, potem je to sigurno dosti vredno, ne. S tem pa, da je možnost, naprimer, ta, da se človek na tistem področju, na katerem se mu zdi, da bo uspel, si svoj predmetnik, ne, gimnazijski, temu tudi prilagodi. Ne. Torej, ta gimnazijski program omogoča izbirnost, ne, in ta izbirnost predvsem pride do izraza v četrtem letniku, v nižjih sicer nekoliko manj, pa tudi že, ne, in potem, glede na področje, ki ga zanima, opravlja tudi izbirna predmeta iz mature. Namreč splošna matura se stoji iz treh splošnih predmetov, se pravi matematika, materin jezik, slovenščina in prvi tuji jezik, potem še pa dva izbirna, ki potem maturanta profilirata, ne, oziroma sta njegova vstopnica za neko njegovo nadaljnje delo. Ne. Mogoče bi povdaril, ne, da tudi v kakšnih sosednjih državah, ne, so že vnaprej gimnazijske stvari, smeri definirane kot taka in drugačna. Ne. Pa potem, ko smo pogledali predmetnike in jih primerjali z našimi, ne, dejansko vidimo, da so neke minimalne razlike, ne, med temi smermi. Ne. Dočim pri nas pa je res prava izbirnost. Ne. Z vsem tem, se pravi, z temi postopki izbire, se da točno izbrati tisto, kar nekomu leži, ne, in pripada. Ne. Tako da res je ta naš gimnazijski program, takšen kot je v Sloveniji, primerjal z evropskimi, ne, oziroma jaz bi celo rekel, še nekako bolj širok, ne, zato neke same smeri, ki se oblikujejo v gimnazijskem programu, so dejansko nepotrebne, bi jaz rekel. Ne. Lahko se v teh istih smerih, ne, na nekem splošnem gimnazijskem programu za ustrezno izbiro maturitetnih predmetov ali pa drugih izbirnih predmetov, dejansko pokriva področje, ki pa ni bilo eksplicitno navedeno, naprimer v nekem razpisu. Ne. Zagotovo eno od prednosti, da še imaš nekaj časa, da se potem odločiš. Ja. Kljub vsemu pa sta na Soboški gimnaziji Murska Sobota dva programa zaenkrat. Ja, torej imamo program splošne gimnazije, ne, in športne gimnazije. Kot že rečeno, je v obeh programih potem ista matura, torej splošna matura. Razlika je v določenih urah, se pravi pri športni vzgoji. Naprimer je nekaj več športne vzgoje v športnih oddelkih, ne, in potem določen del športne vzgoje upravljamo na tako imenovanih šolah v naravi, ne, torej smučanju, potapljanju in raznih aktivnostih dve na leto po 5 dni približno, ne. Seveda vključimo tudi pouk, ne. Vendar pa dijaka splošnega oddelka ne omejujemo na ta način, da ne bi se smel tem dejavnostim tudi priključiti, ne. To pomeni, če pač nekdo želi iti na smučanje, ki je organizirano, lahko ob nekem opravičilu staršev, naprimer se ravno tako priključi. Potem trudimo se seveda, da nekako vse te aktivnosti v vseh oddelkih enako visoko zastavimo, ne, v strokovnih aktivih se vsake toliko časa dogovorijo za eno skupno preverjanje, ne, kjer dejansko za celo generacijo, ne, pogledajo, kaj je tista zahteva, ne, ki se jim morajo dijaki prilagoditi. Ne. Tako da
razen nekih teh zadev, ki sem jih opisal, ne bi mogli reči, da je to čisto nek drug program, ne? Ampak mogoče malo prilagojen tem športnikom, ki imajo razne športne aktivnosti, ne? Zaradi tega se mi je treba malo bolje prilagajati, ne? Mogoče včasih kaj zamižati, vendar potem v nekem trenutku je pa le treba pokazati isto znanje, kot ga dejansko pokaže drugi gimnazijec, pa nekoliko manjši normativ je za zasedenost, ne? Torej, 18 je meja za športni oddelek, 28 pa za splošni razred. Ne. Čeprav nekatere gimnazije ponujajo še več oddelkov, pa na Sopiški gimnaziji, kljub temu tisti, ki imajo ali želje ali talente, lahko razvijajo te svoje talente z nekimi izbirnimi vsebinami, verjetno. Ja, seveda. Torej, sestavni del gimnazijskega programa so obvezne izbirne vsebine. Tu imamo ravno tako široko paleto ponudbo. Se pa seveda vsaki generaciji tudi prilagajamo. Ne. Mi v nekem trenutku poberemo interese, vidimo, kakšne skupine nastanejo, potem te skupine ustrezno organiziramo. Ne. In poleg tistega dela, ki je že vsebovan v predmetniku, ne, nudimo seveda tudi možnost, da se izvaja kakšen fakultativ pouk in podobno. Ne. Torej, ob oblikovanju nekih interesnih skupin se šola prilagodi tem željam, ne, in vzpostavi ustrezno izobraževanje na določenih področjih. Seveda lahko je to izobraževanje, lahko je to delovanje v nekih krožkih, če malo poenostavim, ne, ali pa naprimer tudi neko prilagajanje sposobnosti nadarjenih, ne, da ti potem v nekem direktnem stiku ali pa v skupinah z sošolci pa z profesorjem, mentorjem razvijajo določene zadeve, ne, tako da to je nek vzporedni program ali pa sistem tega obveznega programa, ki sem ga dejansko prej opisoval. Nekako je dejak središče vsega tega izobraževanja, ne, in torej njegov interes, njegove želje so tiste, ki potem so za nas merodajne, ne, in tudi so izziv za nas, da se jim ustrezno prilagodimo in skupaj z dijaki, ne, dosežemo neko stopnjo znanja ali pa uspehe na določenih tekmovalnih področjih. Ravno to sem vas želela vprašati. V medijih večkrat zasledimo, pa tudi sicer številne uspehe soboških gimnazijcev, tako na področju astronomije, računalništva, kar je verjetno tudi nek dokaz, da se profesori dijakom tudi individualno posvetijo. Ja, seveda. Ne. Torej, mi te uspehe spremljamo, ustrezno jih promoviramo v medijih, na naše internetne strani, naprimer imamo tudi oddajo, ki jo vsako mesec posnamemo, ne, in govori o dogajanju na šole. Potem vse te uspehe imamo evidentirane, jih primerjamo z uspehi prejšnjih let, ne, in vidimo, da so procentualno te zadeve v porastu. Torej, kljub nekaj zmanjšanemu številu teh, bi rekli, gimnazijcev zaradi manjših populacij ali pa morda zmanjšanega interesa za gimnazije, vidimo, da smo procentualno uspešnejši, ne, torej, da jih nekako več privabimo, ne, se morda z njimi bolj ukvarjamo, kot smo se v preteklosti, ne, tako da. Verjetno bodo, tako kot ste prej že omenili, te neki novi poklici, najverjetne tudi povečali zanimanje, ponovno zanimanje za gimnazijo. Za nekaj časa je veljalo tisto, da se odločiš za srednjo šolo, kjer boš dobil takoj poklic, ampak kot vidimo, kot se spreminja svet, bodo ravno te neke odločitve pomembneje. Ja, seveda, ne, torej so razne trendi, ne, glede vpisovanja. Včasih je veljalo, ne, da se je mogoče prevelika množica, ne, teh devetošolcev vpisovala v gimnazije. Zdaj, po mojem osebnem prepričanju, je ta množica premajhna, ne, in si nekako tisti, ki z prav dobrim, odličnim uspehom se vpisujejo v kakšne tehnične programe ali pa celo poklicne, še te informacije imamo, so si za moje pojme postavili premajhne ambicije. Ne. Nekako je le treba, dokler se izobražuješ, ne, torej iti po poti proti vrhu, ne, torej ne biti zadovoljen z manj, če lahko dosežeš več, ne, in potem seveda so vsa vrata odprta na koncu, ne, in se da marsikaj doseči, tudi ne nazadnje izveš tisto, kar sem že prej povedal, neko pravo vrednost, ne, v sebi, ne. Če pa v nekem trenutku si zadovoljen z manj, ne, torej, ko poveš, aha, zakaj bi se trudil, ne, zato želim biti samo to, pa se morda ob neki spremenjeni situaciji pojavi kakšno obžalovanje, ne, da v nekem trenutku nekdo ni naprimer bil pripravljen ali pa se ni vsaj poizkusil, ne, na tem področju. Tudi, naprimer, velja povdariti, da nekako to odstopanje od tega gimnazijskega povprečja v Sloveniji je predvsem v Pomorju zelo drastično, ne, kar pomeni, da ni ravno želja za šolanjem, za izobrazbo, za študijem, tista, ki bi bila v enaki meri prisotna v Sloveniji kot v Pomorju. No, jaz osebno menim, da so stvari
zgrešene, ne, torej razmišljanje v tej smeri, ne, da je vsekakor treba poizkusiti in potem svoje priložnosti iskati morda tudi v nekih drugih okoljih. Ne. Ker če se bomo sprijaznili s tem majhnim vpisom v nekako najbolj izpostavljeni program, ne, bomo postali regija, bi rekel, ne, nekih ljudi, ki so zadovoljni zgolj z neko poprečno izobrazbo, ne, malo bo nekih študijev, ne, in tako naprej. Ne. Dejansko pa ravno ta obrnjena situacija, torej neko znanje, neko povezovanje v svetu, neko delo v okoljih, ki so dejansko razvita, lahko doprinese, da potem vrnite v domače okolje, pomeni hitrejši razvoj, napredek. Ne. Torej, to z ohranjanjem statusa, takšno kot je, sigurno ne bo uspelo. Ne. Torej, znanje je tisto, ki prinaša napredek določenega okolja. Ne. Mogoče kot zanimivost imate podatek, kako je spisom med fanti in dekleti, je kakšna razlika ali so si nekje napodobno za gimnazijo? No, v gimnazijo opažamo, da je več deklet, ne, posebno je ta zadeva bila drastična, ko je imela Mura težave, ne, oziroma ko je ta sistem razpadel, ne, in je potem večina ženske populacije dejansko se šolala na gimnazijah, ne, in takrat smo imeli tudi najverjetneje prevelik naval, ne. Dočim vidimo nekako, da je približno tretjina fantov, ne, pa potem nekje dve tretjine deklet, ne, se pa to od generacije do generacije malo spreminja, ne. V športnih je pa ponovadi pol-pol, ne, torej tam polovica fantov, polovica deklet, tako da šport imamo očitno pri obeh spolih enako radi, ne, za izobraževanjem pa očitno bi lahko sklepali, deklet, da so potem dekleta nekako bolj dovzetna za to, da se želijo šolati pa imeti poklic, na primer, ki je nekaj na višji ravni, bi rekli, ne, ali pa za te višja izobrazba. Ne. Mogoče za konec samo še, kot sva dejala, 9. in 10. februarja, torej informativni dnevi, kje lahko vsi tisti starši oziroma učenci dobijo pa kaj več informacij o vsem tem? No, sigurno so dobili že v osnovnih šolah, ne, mi tudi oglašujemo v raznih medijah, v glavnem prihod je ob 9. v petek, 9. Potem možno je tudi priti popoldan ob 3, ne, in 10. v soboto ob 9, torej vse te ure so enake. Takrat, ko bo se pač prišlo na šolo, pa se potem razdeli ustrezno gradivo, možno je tudi naprimer priti pa izven teh ur, ne vem, mene, moje kolege vprašate, tako da smo za te informacije dostopni, lahko se tudi pokliče na telefon za kakšno vprašanje, ne, torej telefon je znan za gimnazijo Murska Sobota in potem se zmenimo, kaj je pač potrebno. Tudi kakšen individualni posvet. Ni izključen, torej. Prav, najlepša hvala vam za obisko v našem studiju in seveda čim več novih dijakov. Hvala tudi vam. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.